evo, jaz sem Filip Flisar, upam, da me poznate, drugače sem smučar prostega sloga, disciplina ski cross, zaposlen v športni enoti Slovenske vojske in danes smo tukaj na Ptuju na tem našem novem pump tracku. Ta pump track je ena taka fajn zadeva, kjer se da zelo dobro trenirati, ker so zelo veliki približki dejansko ski crossov in malo vam bom danes pokazal, kako to gre, kako jaz treniram. Jaz pridem sem ponavadi z dvema rekvizitoma, to je moje kolo. In pa sabo imam tudi rolerje, ki so, lahko rečem, skoraj čisti približek. Smut zove, ker stojiš isto, gibanja so ista. Od vas ljudi že veste, da pač Slovenska vojska ima športno enoto. Jasno, športniki ne moramo zraven aktivnega profesionalnega športa imeti službe. Ne? In pol je vedno problem, ti ne teče delovna doba. Nimaš ones neke socialne varnosti. In to je pač ena stvar, ki nam vojska da, da smo zaposleni, dobimo plačo. Jasno, za vojsko tudi nekaj naredimo, ker za stojnice dan danes nič ne dobi. Imamo eno socialno varnost, teče nam delovna doba. Predvsem smo pa ena taka fajn druščina najboljših slovenskih športnikov. Vsi imamo nekaj tega in mislim, da govorim v imenu vseh, da smo vsi zaposleni športniki pri vojski zelo veseli in ponosni, da smo del vojske.